smo imela fajn. Greva se pelat z vozilom, ki ima petino prostornine motorja tegale mojega Tamiča. Potem tehta približno tretjino toliko kot ta isti Tamič, ampak vseeno se v njem lahko pelje 8 ljudi. No, zakon to dopušča. Pri Fiatu so iz njihove uspešnice modela 600 še v 50 letih izpeljali kombijevsko različico Multipla, ki pa se v naših krajih ni prijela. Potem so leta 1962 predstavili namensko izdelano malo gospodarsko vozilo 600T, ki so ga izdelovali do leta 1970. Istega leta je v Somboru luč sveta zagledala zastava 750K oziroma F, to pa smo Jugoslovani imeli radi. Kupovala so jih podjetja, od hotelov do velikih firm, šol, organizacije in družinski očetje. Ker je bil motor slaboten, so kasneje izdelovali še modele 850 in 900, ki so laže premagovali težo polno naleženega vozila. Priljubljeni mali kombiji so bili na voljo v številnih različicah. Novejše modele je še enostavneje najti. Nimaš kaj tega. Ampak Alen Grum je iskal tistega starega, z okroglimi lučmi in ustreznega našel v drugem poskusu. Prvi je bil žal strel v prazno. No, zdaj pa povejte po pravici, a ni luškan? Alen je hud navdušenec nad fički. Tako hud, da sta mu dva delala družbo celo na poroki. Njegov hobi je rasel in nazadnje je ustanovil podjetje Fičofan, v katerem pomaga lastnikom fičkov z rezervnimi deli. Zakaj fičkoti? Zakaj ta kombi? Fičkoti so že v mojem življenju prisotni 15 let. In tale kombi ima zelo veliko komponent samega fičota, od motorja in določenih stvari. Sama ideja je prišla par let nazaj, da bi imeli zastavin kombi 900, AK 900, ki jih je precej za dobiti. In en vikend nam je prišel pod roke tale 430K, ki je dosti bolj zanimiv in bolj redek. Najbolj pa vsem uživajo otroci. Vožnji z njim. Ob skromnih zunanjih merah je tole vozilo z notranje strani pravi prostorski čudež. Resnično registrirano za 8 ljudi. Z njim pa je mogoče prevažati tudi tovor. Sedeži se na hitro zložijo takole. Če so uporabljali kaj palaco, pa ste na krilne matice modvili in sedeži na hitro demontirali iz vozila. Pa je postal kombi tovorno vozilo. Zato ni pametno, da taki dedi sedijo, ko smo mi. Čeprav je pošteno mrzlo, sem dal jakno dol. Zato, ker v tale avto ni tek komod priti. To pa kar gre. Gas pedal je pa tek majhen, da ga komaj zadane. Super. No, najprej bi pa rad preizkusil svojo trditev, če se v tem vozilu lahko pelje 8 ljudi. Evo, prid! A imaš Alena poklica? Ja, veš ne. Alen, a lahko prideš sem?
Teoretično očitno gre. 3 smo se usedli na klop, ki je za 3, zadaj še ena za 3, spredaj za 2, rešeno. Zadaj se vozimo pa predsedniki, je? Ja, pa pomožno osebje. Žal pa za 8 tako krepkih potnikov ne zadošča 600-kilogramska nosilnost podvozja, že pri 2 težkih možakarjih je sprednji konec čisto na tleh. Armaturna plošča nudi resnično najnujnejše informacije, volan nima servo pomoči, da voznik med vožnjo pretakne v nesinhronizirano prvo prestavo, pa mora obvladati vmesni plin. Preizkusili smo, da lahko gre noter 8 potnikov, zdaj pa še poglejmo, koliko lahko peljejo sabo prtljage. Približno tolikle. Zaradi tega so imeli pa zastavljeni minibusi na strehi prtljažnike. Potniki se niso razvajali s prevelikim udobjem, so pa imeli zračenje in gretje. Srednja vrsta sedežev je imela na voljo drsni šipi. Vozilo ima vodno, se pravi gretje kabine preko radiatorja, s tem ventilom reguliraš pretok vode iz hladilnega sistema. Kako toplo želiš imeti, se pravi zapirane manj, zapirane več. S tem loputim pa usmerja zrak ali piha v noge ali pa piha to gor na vrh na samo steklo. Če hočemo priti do motorja, je treba najprej odpreti zadnja vrata. In jih zahaklati. No, 767 kubičnih centimetrov in 30 konjskih moči. Razvit nalašč za tega kombija. Tale luknja je za popravilo verjetno malo premajhna in zaradi tega so rešili stvar takole. Potem, ko mu je Alen posvetil malo pozornosti, užge kot mina in teče kot Singerjev šivalni stroj. Pa tudi velik je približno tako. Avto ima Fiatovo karoserijo, podatkovna tablica pa je zastava 430K. Alen se ni odločil za celovito restauracijo, ampak je malega kombija obnovil po načelu naoljene krpe. To pomeni, da ga je tehnično spravil popolnoma v red, na karoseriji pa pustil vidne sledi uporabe. Ob njegovi skrbni negi ni bojazni, da avtobusek ne bi še dolgo razveseljeval njega, njegove družine in vseh, ki smo dovzetni za čare starodobnih vozil. Če pa veš, na Rdeče policaje je zelo nizek spedi. Še tle bi se bili vozili, a je začelo deževati in je Alen naoljeno krpo zapeljal v garažo. Srečno. Da bom jaz kar snimal, ko grem not. Alen, prid sem! Tule se probaj sest. Ne, tule se probaj sest. Bomo zaprli. Pa post frizura. Vsemo gledati. Tole vam glih tak, pa se ga umemo posod tudi cel. Evo.